O čemernem čričku. Na travniku je čepel čisto črn čriček. Okoli njega so cvetele rože in rasle trave, pele so ptice in letale mušice. On pa je samo mrščil čelo in se kislo držal. Zlovoljno se je oziral naokoli in se počutil čedalje bolj grozno. Na travniku seveda ne morete sedeti, ne da bi mimo prineslo kakšnega znanca. Pa je priletela mimo čebelica. Juhu, čriči, kako si? Je zabrenčala in dvakrat zakrožila okoli čričkove glave. Slabo, je odvrnil čriček. Slabo, kako je to mogoče? Pa tak lep dan, toliko sonca, toliko cvetja, je krilila čebela. Preveč sonca, če mene vprašaš, je revsknil čriček. Sije mi v glavo, da sem ves omotičen. Sploh ne vem, kako lahko vlačiš ves ta met naokrog. Jaz bi že zdavnaj cepnil po tleh od utrujenosti. Čebela se je zamislila. Nenadoma se je zasmilila sama sebi. Tak vroč dan, ona pa gara že od ranega jutra brez najmanjšega počitka. Pogledala je črička. Veš kaj, čriči, je dejala. Prav imaš, prevroče je. Tudi jaz sem že čisto oslabela, le da prej tega nisem opazila. Odletela je domov, da bi si odpočila. Čriček je še vedno vztrajal na istem mestu. Mimo je prilezel polž. Hej, hoj, črič, bo kaj ali nič, je prijazno povprašal. Čriček ga je prezirljivo pogledal. Polž, ti si. Ne razumem, kako se ti da venomer plaziti po trebuhu s hišo na hrbtu. Po mojem se boš popolnoma izčrpal in te bo mladega pobralo. Polža so te besede začudile, a če je natanko premislil, je bil res mučenik, gospa Polževa je pa še nergala, da je prepočasen. Kakšno trpljenje! Povesil je tipalke in se odplazil pod kislico, da si jo pomore. Čriček se je čemerno oziral v sonce in premleval, kaj naj stori, da mu ne bo tako grozno dolg čas. Nenadoma je poleg njega zašuštelo in zagledal je zeleno kobilico, ki je doskočila v travo. Hop! Čričko, skoraj sem ti skočila na glavo, to bi bilo pa zabavno, kaj? Se je smejala kobilica. Bum, pa bi videl hkrati zvezde in kobilico. Kaj? Bi mislil, da kobilice po noči skačejo po rimski cesti. Kaj? Nič, ji je zabrusil čriček, ki mu je njeno veselje presedalo. Glej, kje skačeš, trapa. Nekoč boš priletela na kamen in si zlomila nogo. Odhlačal je stran. Kobilica je gledala za njim in vsa dobra volja jo je minila. Da bi si zlomila nogo, kaj? To bi bilo grozno. Prav previdno je z drobcenimi skoki odskakljala do potočka, ki je šumljal v bližini, in pomočila utrujene nožice v hladno vodo. Čriček se je zlovoljno oziral naokrog in nenadoma začutil, da mu kruli po želodcu. Seveda, pozabil je, zakaj se je sploh odpravil na travnik, zajtrkovat. Toda sonce je bilo že tako visoko, da je bil čas za kosilo. Nič čudnega, da je bil slabe volje. Ko se je najedel, se mu je svet zazdel prijaznejši. Pokimal je polžu, ki je čemel pod kislico, in se smilil samemu sebi. Hej, polž, kako ti gre? Polž ga je čemerno gledal in globoko zavzdihnil. Slabo mi gre, črič. V križu me lomi od teže, ki jo nosim, in po trebuhu me srbi. Mislim, da sem nemara alergičen na travo. Čriček ga je poslušal, potem pa nagnil glavo na stran. Daj no, polž, tako slabo pa že ne more biti, saj si v najboljših letih. A polž ni odgovoril, samo zavzdihnil je in potegnil rožičke vase. Čriček si je zažvižgal pesmico in se odpravil do potoka na požirek sveže vode. Med potjo ga je preletela čebela. Hojla, Brenčka, spet se vidiva, lepo te je gledati, ker si tako marljiva. Marljivost pa taka, je zlovoljno odvrnila znanka. Mar bi se valjala doma, namesto da cele dneve nabiram med za druge. In je odbrenčala stran.
Čriček je zmajal z glavo in odšel naprej. Prišel je do potoka, na bregu je sedela kobilica, namakala nožice v hladni vodi in mrko zrla okoli sebe. Ko se je Čriček napil, se je zadovoljno potrepljal po trebuhu in kolcnil. To se mu je zazdelo smešno, zato se je naglas zasmejal in pogledal kobilico. Ta pa ga je le mračno ošinila in se namrdnila. Tak lep sončen dan, nekateri so pa tako slabe volje, je sam pri sebi zamrmral Čriček. Ti bom dala slabe volje, je vzrojila kobilica. Tako si me prestrašil, čričon trapasti, da si skoraj ne upam več poskakovati. In kaj naj kobilica počne, če ne skače, a? Zlomila nogo, kaj? To bi bilo res zabavno, kaj? Čriček je osuplo zrl v nejevoljno bitje. Kaj pa je s tabo, skočka, prav tečna si danes? Tečna, je zavpila kobilica. Ti si pa ves prijazen, kaj? Čriček je stopil 2 koraka nazaj, odprl usta, da bi nekaj rekel, potem pa skomignil z rameni, se zasukal in odšel. Kadar so vsi slabe volje, se pač ne da pomagati.